Lepo pozdravljeni. Ko smo raziskovali, kako težko oziroma lahko je prisluškovati ali slediti ljudem, smo ugotovili, da so najboljši v tem, kar zaskrbljeni starši. Ker želijo nadzor nad otroki zaradi varnosti, v resnici pa jih lahko tako, kot bomo slišali, še dodatno izpostavijo. Naprave, ki bi še pred časom spadale v službeno opremo vohunov, danes lahko dobi že za nekaj 10 €. Kaj vse omogočajo in kako lahko prepoznamo, če nam prisluškujejo? Kaj pa se skriva v nedavno odkritih skrivnostnih podzemnih prostorih pod Ljubljanskim gradom? Irena Pan. V digitalnem svetu to tako preprosto, da lahko že čisto običajen posameznik prisluškuje ali sledi komor hoče že iz domačega naslanjača, mi potrdi Miha Peček, lastnik Spyshopa. Čeprav bi smel uporabljati sam za osebno rabo, ne, se to uporablja za praktično na vsakem koraku. Zdaj pa s tem Wi-Fi-om, s to tehnologijo in temi majhnimi kamerami, ki jih najdemo v običajnih predmetih, je pa to še dosti bolj razširilo se. Navidezna budilka, preko katere lahko na svojem računalniku spremljaš, kaj se dogaja v neki drugi dnevni sobi. Kemični senčnik, ki je v resnici kamera in s katerim lahko pri poslovnem srečanju na skrivaj snemaš tako pogovor kot dokumente. Ura, s katero lahko posnameš, ne da bi karkoli kdo posumil. Skrite kamere so lahko tudi v oblačilih, naprimer v te kapci. Zagotovo ne bi pomislili, da vas snemam. Tudi, če bi si nataknila ta očala, ki snemajo tako zvok kot sliko, je malo verjetno, da bi me odkrili. In zanimanje za vse te vohunske naprave je veliko. Če si se nekoč moral paziti zgolj obveščevalni služb, se moraš danes, glede na to, kdo jih vse kupuje, očitno bolj paziti preveč ljubosumnih partnerjev, radovednih sosedov, sumničavih delodajalcev in kdaj celo svojih staršev. Tole pogosto kupujejo starši za nadzor svojih otrok. Notri je kamera, ki snema in mikrofon. Oni pa se povezujejo s telefonom in pregledujejo posnetke ter gledajo sliko v živo. Prav starši so med bolj pogostimi kupci raznih sledilnih in drugih naprav, s katerimi lahko vsako minuto nadzoruje svoje otroke. Vendar se večina ne zaveda, v katerih je SIM kartica. To je še ena preprosta prisluškovalna naprava. Vanjo vstavimo SIM kartico, jo položimo tja, kjer želimo prisluškovati in na to pokličemo na to številko in v živo poslušamo, kaj se tam dogaja. Ja, v redu sem. Kar stane vse to? Imaš še znamo. Gledam, da si kupil novo avto. Enkrat sem vzel, gledam, da si ga kaži pa. Nemaš kaj šver tam, ali? Ja, možeš 30 nekaj. Če bi poslušala pogovor preko telefona, ne preko zvočnika, bi bil zvok tako čist kot pri običajnem pogovoru, tudi če bi bila takrat na drugem koncu sveta. Najbolj popularni pa so takšni USB ključki, ki lahko snemajo ure in ure pogovorov. To je fajn, to imaš v žepu, snemaš drugega, on sploh ne ve. Ga daš v kovinsko omaro, pa še vedno snema čez. Ga daš v kot sobe, pa nadstropje više soseda lahko poslušaš, tudi če ga nočeš slišati, ga slišaš, ker takrat snema ob glasu, ne. Ne pomeni pač, da bomo tam secure, ne, ker nam pa lahko nekdo fizično prisluškuje. To je preprosto naprava, ki jo v bistvu uporabljajo ljubitelji ptic, saj ojača zvok ptičjega petja. Lahko pa je zelo uporabna tudi za prisluškovanje. Mi je zel, pa sem rekel vse, no, ja. Zato, če želite pri pogovoru zadržati svoje skrivnosti, izberite raje kraj, kjer je veliko drugih šumov, naprimer ob vodi ali v središču mesta. Za prisluškovanje pa danes sploh ne potrebujemo posebnih naprav. S tem, ko komuniciramo, torej bodi si fizično, bodi si torej prek telefonov, računalnikov, se zavestno odrekamo delu svoje zasebnosti, ne. Že samo z nameščeno vohunsko aplikacijo na vašem telefonu, nekatere lahko celo zastonj dobite na spletu. Ali z enim napačnim klikom, ki okuži naš računalnik. Lahko bi mikrofon vključil kamero. Da lahko danes to stori že vsak, ki zna na telefon naložiti aplikacijo in kaj vse lahko nadziramo, odkrijemo tudi sami, ko okužimo en telefon. Se povežemo v splet in ga nadziramo. Kam je klical, kaj je sporočal in kje se trenutno giblje. Tukaj se vidi
pot in gibanje v realnem času. Nadaljavo lahko klopimo tudi sprednjo in zadnjo kamero. In ga točno vidimo našega junaka. Tako, in zdaj imamo še en sprednjo kamero, kako hodi po Tržaški. Evo, pokaž nam kaj. Aha, tle si bil danes. Pa si rekel, da greš samo do trgovine. In najbolj pogosti uporabniki teh aplikacij spet starši. Ampak moramo se pa zavedati, torej v zasebnosti so torej očitno nepreklicno minili.